Razpravljali bomo tudi o podnebnih spremembah. Že sedaj se bomo začeli pripravljati na pogajanja, ki bodo konec novembra in začetku decembra tega leta. Ta, ki smo jih pravkar zaključili v decembru, niso prinesla kakšnih bistvenih novosti, samo to, da držav, ki povzroča 15% izpustov, nadaljuje drugo obdobje Kjotskega protokola. Razvite države so se zavezale, da bodo pomagale manj razvitim k uporabi trajnostnih tehnologij. Bistvenega drugega napredka ni bilo in ker so se države zavezale, da bodo sprejele nek res ambiciozen sporazum tam do leta 2015 in podpisalo ne bi ga okrog 180 držav, smo seveda zaskrbljeni. Posebej je pa letošnje leto izziv za Evropsko unijo. Veste, da smo si vedno prizadevali, da bi govorili z enotnim glasom in v tem enotnem glasu je najbolj odstopala vedno Poljska, letos pa Poljska gosti to konferenco in bo predsedovala delovnim skupinam in s tem seveda lahko zelo vpliva na to, kako se bodo pogajanja odvijala. In zato parlament že zdaj spodbuja komisijo naj pripravi strategijo in se naj posebej osredotoči na to, da bomo resnično enotni.